Sam Slon nuja animirane filme za otroke, mlade in družine, namenjen je tako šolskim skupinam kot otrokom, ki pridejo sami ali pa v spremstvu staršev. Popoldanske projekcije so ravno zaradi dopoldanskih ur bolj namenjene šolskim skupinam. Vodene so z pedagoškim pogovorom, ki jih vodi Martina Peštaj. Na njih se otroci lahko spoznajo z animiranimi filmi iz različnih koncev sveta, različnimi tehnikami animacije. Super je pa tudi, ker pač v okviru festivala na projekcije pridejo nekateri avtorji tudi, tako da lahko spoznajo tudi osebno avtorje. Pomembno se mi zdi, da otroci na splošno spoznajo tudi drugačne animirane filme, ki jih sicer ne morejo videti na televiziji ali pa v kinematografih nasploh, zaradi tega, ker to so pač neka nova produkcija, mednarodni avtori in se na ta način lahko spoznajo ravno s to novo produkcijo, svežimi animacijami in kvalitetnimi seveda.